Dobrodošla v novi epizodi Kozma podcasta, ki ga vodim Flora Ema Lotrič in ti skupaj z gosti pomagam, da si čim bolj samozavestna na vseh področjih svojega življenja. A ti tudi stojiš zjutraj pred omaro, nabito polno oblek, pa si vseeno rečeš, čist nič nimam za oblečiti. No, ta večen ženski problem bova danes skušali rešiti z mojo današnjo gostjo, Steso Jurjaševič, ki je modna urednica, blogerka, vplivnica, vsako leto se udeležuje tedna mode in pa ima svoje delavnice, kjer pomaga zgraditi osebni stil. Tesa, ti si ravno prišla iz tedna mode, povej nam, kaj bomo kaj gledali na ulicah jeseni in pa pozimi letos. Jaz sem kar se je zaključil modni mesec v bistvu. Prihajajoča jesen, mogoče bi bilo sicer za najbolj smiselno, da se dotakneva trendov za pomlad, poletje. To se bova še absolutno, sem rekla, zdaj, ko imamo košček mode tukaj v Sloveniji, dajmo samo malo jesen, zima. Tako, meni se zdi mogoče ena stvar, ki sem jo jaz opazila skozi vso mojo modno zgodovino. Seveda so neki trendi, ki prevladujejo, ampak na splošno se mi zdi, da je danes na koncu čisto vse modern. Da ni več, jaz tudi v vsem tem mojem uredniškem delu, ko pač vsak mesec pripravljam modne trende, se mi zdi, da je čisto vsako sezono na koncu čisto vse modern. Ampak tako, mogoče, kaj je bila kakšne stvari, ki so izstopale, velike pentlje. Okay. To recimo se spomnim, črno-bela oziroma črna, ki je seveda klasika, večna klasika. Od barv mogoče tudi ta temno-vijolična, ki mogoče bo imela majčkeno bolj tak moment. Džins bo tudi tako že zdaj, spomlad pa polet, kot tudi potem jesen, mogoče malo bolj v temnejših variantah. Tako, to se ni prvi, ki mi padejo na pamet. Super, pa ko smo rekli, da se moramo pa nujno še dotakniti pomladi, zaradi tega, ker se mi zdi, da se ta letošnja zima vleče v nedogled, ker je bilo toliko enih sivih, meglenih, sneženih dni. Tako da dajva mogoče še povedati, kaj nas pa zdaj poleti čaka, marca, zdaj začelo vse cveteti, sonček smo končno dobili. Ja, sigurno barve prihajajo nazaj. Spet seveda se ne držim tega, da ni nobenih pravih trendov, pa hkrati so neki trendi. Ampak od trendov za pomlad, poletje, sigurno se lahko majčkeno bolj poigramo z živimi barvami, pastelnimi barvami, predvsem svetlo modra oziroma ta baby blue. Ja, letos je kar v ospredju. Metalik, oziroma se pravi, kaj so, srednji slovenski, metalik barve, se pravi srebrna, zlata. Za majčkeno bolj drzne so taki zelo prosojni materiali, ki sicer jaz mislim, da jih lahko tudi malo manj drzne pokombiniramo. Potem je, če kaj še kaj od spomladanskih trendov, bela barva je tudi, se mi zdi, ena taka, ki kar kliče večna, ki kliče pomlad. Krila se mi zdi, da so kar je Miu predstavljati tiste mini krila, so zdaj res nekako na udaru, sicer zdaj niso več toliko mini, ampak zdaj smo pri teh maxi krilih, pa tudi v bistvu za letošnjo pomlad, poletje. In tudi naprej so prišla tudi ta midi krila, tako da se mi zdi res krila vseh dolžin. Potem tie-dye, kako se to so več te... Ker se v bistvu barve prelivajo. Tako, itak te vplivi 90-ih oziroma 2000 ostajajo. Meni je bila ta muzika ful všeč, tako da se veselim tudi mode na mal drugačen način. Muzika, sem se veš, kaj to pomeni, kavbojke z nizkim pasom. No, tega se pa ne veselim. Jaz sem zagovornik visokega pasu. Tudi jaz, pa skinny jeans se šušlja, da prihaja nazaj, tako da... Spet se bomo stiskale. Tako da bo pestro, No, ampak midva bova danes govorili o večnih kosih, ki nikoli ne gredo iz mode, ampak še preden se pa te tematike dotakneva, bi se pa rada vrnila na tvoje začetke. Kje se je sploh začela tvoja ljubezen do mode? Moja ljubezen do mode, po mojem, me spremlja že celo življenje.
se mi zdi nekako že od mečkega je bila to moja glavna strast, ljubezen, sicer se mi zdi večina punčk, no, ne bom posploševala, ampak se rade oblačimo, preoblačimo, tako naprej, ampak meni je bilo to res nekako, se mi zdi, da sem od nekdaj vedela, da želim delati v modi. Tako da sem potem pri 16 letih odprla oziroma začela pisati svoj modni blog. Takrat v bistvu blogov pri nas ni bilo. Jaz sem modne bloge, to je bil začetek modnih blogov, sploh na splošno na svetu. In jaz se spomnim, da sem to tako slučajno našla na spletu. Še danes se spomnim, da sem našla neka ne vem, Azijka je bila. In jaz sem najdla to njeno spletno stran in ugotovila, da ona dnevno objavlja svoje slike. In jaz pač par dni spremljam tisti in jaz nisem štekala čist koncepta. No, pa sem se pa vrgla malo bolj v tak malo večji research in sem ugotovila, da dejansko po celem svetu nastajajo ti modni blogi, to je čez Chiara Ferragni, takrat odprla blog. To smo od Brian Boy, to so res tisti čist začetki. In jaz sem bila takrat ena modno navdušena najstnica, ki se je začela z digitalcem slikati na ulici pred domačo hišo, dobesedno. Moja sestra si še danes jemlje vse zasluge za začetek moje modne kariere, ker je bila moj takratni fotograf. In takrat sem v bistvu nekako začela se po svoje riniti v to modno industrijo. Jaz sem namreč v bistvu takrat, se spomnim, 3-krat na let pošiljala prošnje vsem našim modnim revijam za delo. Na kakršenkoli način sem se hotela nekako priniti v to industrijo in pol, ker nekako ni šlo po tej strani, se nekako bom pač probala sama in bom našla en svoj način in blog je bil v bistvu en tak moj, da sem jaz dobila en ta delček v tej veliki industriji. Tako da z modnim blogom pa potem, seveda sem ga pač pisala, to je bilo v začetku izključno in samo ljubezen in hobi. Počasi so se potem tudi blogi pri nas začeli malo bolj razvijati, tudi seveda v svetu je to kar naenkrat ratal nek fenomen, kar naenkrat to počel. In počasi so potem začeli mogoče tudi kakšni projekti znotraj tega bloga. In seveda se pa potem so se blogi počasi prestavili na Instagram. Meni je malo žal, ampak je bil to nekako tudi tak naravni prehod, enostavno z prihodom pač social media oziroma predvsem Instagrama. Ob tem sem pa jaz v bistvu dobila oziroma se vrnila do te svoje primarne želje, ker sem dobila potem tudi zraven službo kot modna urednica. Tako da zdaj nekako v bistvu kombiniram oboje. Super, te pa v bistvu tvoja ljubezen do mode pripeljala tudi do službe in v bistvu zdaj delaš nekaj, kar zelo rada počneš. Tako. Odlično. Imaš pa tudi svoje delavnice, nekako osebnega sloga, grajenja osebnega sloga, ki mene zelo zanima, zaradi tega, ker se mi zdi, da v Sloveniji še vedno velja ta neka miselnost, boljš, da ful veliko kupaš za čim več denarja. Ampak se mi zdi, da starejši, ki si, nekako vedno bolj prehajaš na manj je več. In pa tudi mene je babi vedno učila, Flora, kar poceni kupaš, 2-krat kupaš. Tako da zdaj nekako vidim sploh s to hitro modo, ki je zelo v porastu in slabšanjem kvalitete, ker se spomnim, da če si včasih kupil neko majčko, tudi če ni bila recimo toliko draga, pa iz nekih teh normalnih trgovin je vseeno par let zdržala. Recimo letos se pa prav spomnim, ker sem si kupila en pulover, zelo lep, tak fuksija barva, moja najljubša in ga dam 4-krat, 5-krat prat in je že zmuckan in ga imam v bistvu lahko samo še za doma. In sem se letos prav odločila, veš kaj, v bistvu ta hitra moda res drago pride, čeprav je poceni. In sem nekako rekla, zdaj bo pa treba malo prestrukturirati omaro, prestrukturirati te impulzivne nakupe. Bravo. Tako da v bistvu na koncu mogoče lahko vseeno kljub temu, da imaš dražje kose v omari, prišparaš. Zdaj, kako se ti lotiš na začetku pri eni punci, ki še nima pojma, kako se zgradi osebni stil, mogoče niti ne ve, kam se obrniti, niti nima neke inspiracije, ne ve, kaj je njen stil. Če bi eno totalno začetnico spoznala, kaj bi svetovala? Ok, zdaj si stvari povedala, da se zdaj malo skoncentriram. Da mogoče najprej, da se vrnem k tem delavnicam. Jaz sem res začela v bistvu zdaj te delavnice, style classe, ki jih naredimo vsake toliko. Točno iz tega, kar si ti zdaj povedala. Ker jaz imam tudi v bistvu okoli sebe veliko prijateljic, ki v bistvu poslušam samo to, kako nimam nič za obleči. In kako imam milijon stvari, pa ne vem, kaj bi oblekla in tako naprej.
Tako da ja, ko dobim jaz v roke eno tako začetnico oziroma nekoga, ki si želi na novo zgraditi svojo omaro, seveda začneva že pri obstoječi omari. Se mi zdi, da je zelo pomembno, da ne glede na to, a želimo zdaj na novo graditi omaro, ampak da delamo skozi neke čistke omare. To se mi zdi že zaradi tega, ker nekako, da si naprej narediš eno tako dobro strukturo, pa da res dobro postaviš neke osnove, je ključno to, da sploh veš, kaj imaš v omari in iz česa pač potem gradiš naprej. Tako da to je prva stvar, se pravi, da vidiva, kaj je v omari in česa je preveč, česa manjka. Ker v bistvu na koncu je ključna stvar, da v bistvu imamo v omari te osnovne bazične kose. Reče se, to sigurno si tudi že ti slišala, to je zdaj ful popularna, ta kapsulna garderoba. Se pravi, kapsulna garderoba, ideja je nekako, da si zgradiš, jaz temu pravim, to je res neka baza, neka osnova, na podlagi katere potem mi gradimo svoje stylinge in pa pol tudi naprej nagrajujemo svojo omaro. Ampak, če nimaš dobrih temeljev, pol težko gradiš karkoli naprej. In kapsulna garderoba je dejansko ta naš temelj. Se pravi, kapsulna garderoba je, zdaj tudi če malo to googlamo, pa tako imaš potem različne definicije, koliko dejansko kosov je, ampak to so dejansko ti ključni in bazični kosi od rečemo recimo, črn blazer, bel t-shirt, dober jeans, črne hlače, trench plašč. Se pravi, to so res te večna klasika, ki nikoli ne bodo šli iz mode. In ki jih v bistvu že v resnici lahko kombiniramo med seboj, ker vsi pašejo drug skupaj, z drugim, pašejo skupaj. Tako. In seveda v te kose, kot si tudi ti že prej načela, je seveda smiselno vložiti majčkeno več denarja. Ker jaz tudi tako, jaz mislim, da naša omara ne bi bila razdeljena, tako rečemo, 70-30. 70, zdaj sem tako malo bolj uradno zvenim, ampak tako, veš, kot je tudi recimo kar pri prehrani, zdaj smo ful poslušali ta 80-20, se pravi 80 si kao pride, 20% pa potem grešiš. Čeprav meni tudi to ni čisto všeč, ampak okej. In podobno je tudi pri našemu stilu, oziroma pri naši omari. Se pravi, recimo temu približno 70% ne bi bila ta osnovna kapsulna garderoba, 30% je pa potem so pa te modni kosi, ki jih pa kupimo za dušo, ki so nam všeč, ki so, ful barvasti, odpiljeni, s kakšnimi takšnimi vzorčki, ker ti smo pa res mi. Imamo tiste res radi in s tistim pa potem mi res izražamo, kdo smo. Ker jaz nikakor ne zagovarjam, da moramo biti zdaj vsi oblečeni zelo basic, simple. Jaz osebno imam tak stil, ki je mogoče zelo minimalističen, ampak sploh se ne gre za to. Ampak ta kapsulna garderoba nam da samo to neko osnovo, na katero pa pol mi lahko preklapljamo te odpiljene kose, ki so pa majčkeno bolj, ekstravagantni in pa hkrati tudi najbolj mi. Tako da, ja, a sem ti odgovorila? Si, ampak zdaj imam še pod vprašanje. Ja, sej, ko sem zdaj tako čist, ja. Kje pa pol najdeš, recimo, kakšne ti dobre kose? Imaš kakšen tak trik za, da še vseeno ugodno dobiš kvalitetne stvari? Ja, to je večno vprašanje. Jaz tudi tako, da smo si na jasen, jaz nisem čist proti hitri modi. Problem je tako, kot smo se prej pogovarjali, ker si ti omenila recimo ta svoj pulover, ki ga 3-krat upereš, pa se zmucka. Ampak recimo jaz, in to tudi povem na glas, jaz imam še danes en trenč iz Zare, ki je star, mislim, da 7-8 let in je tako prvi dan. Ker vsake to, ki jim res rata, kakšen komad. In takrat je bil tudi trenč, se spomnim, malo dražji v primerjavi z mogoče povprečnim Zara trenčem. Tako da, mogoče mečken imaš tudi že občutek, ko prideš tudi recimo k ponudnikom te hitre mode, da mogoče najdeš, zbrskaš mogoče vmes kakšen kos, ki ga vidiš, da je mečken bolj kvaliteten, verjetno mogoče tudi stane mečken več, kakor v povprečju, se pravi, vem, da imajo zdaj H&M, recimo to, studio kolekcijo, Zara ima tudi, mislim, da nekaj te mečken bolj premium, že tukaj lahko začnemo, se mi zdi, da so vse te kosi mogoče mečken bolj kvalitetni, drugače pa tako, jaz sem velika zagovornica vintage trgovin, predvsem recimo za blazerje. Blazerji se mi zdi, to so taka stvar, ki so vintage itak, nedotaknjeni, pa ramena stojijo 100-krat boljš, kot kjerkoli, tudi bodimo realni, full dizajnerski kos. To je recimo za blazerje.
potem je pa tudi tako, se mi zdi, mečken moš pač raziskovati. Recimo moja velika ljubezen so te skandinavske znamke. Jaz imam pač par teh, za katere sem pri njih našla recimo res prav te basic kose in jih imam zdaj in če se slučajno, ne vem, mojim črnim hlačam kaj zgodi, točno vem, po kere iste grem in to je to. Tako da se mi zdi, da moramo enostavno malo raziskovati, pa res je to, da moramo biti mogoče pripravljeni odšteti mečkan več denarja. Malo so nas razvadili s to hitro modo, se mi zdi, si sem 5 evrov, si sem 10 evrov in pol se števaš čez leto. 5 evrov sem dal tam, 5 evrov sem dala za neko majčko, potem sem dala 10 evrov na razprodaji za tisto, tretje, četrto in potem imaš kar naenkrat ogromno enih majčk, ki si jih mogoče oblekla enkrat. Tako, ali pa nikoli, jaz imam ogromno stvari, ki jih nisem oblekla nikoli, ampak so bili impulzivni nakupi. In si misliš, čakaj malo, če pa jaz to seštejem, 5, pa 10, pa 20, pa 30, je pa to že za nek konkreten kos, ki bi ga pa mogoče oblekla vsak dan. Tako, bravo, ja. To jaz vedno govorim mojim prijateljcem, ki me vedno, ker pač jaz sem pa lunata tečna, ker sem tako, ne vem, lih to, a veš, ne vem, kaj pa če bi mogoče investirala pa letos v kaj taska. Ja, jaz ne moram si prvoščiti, pa točno to povem, kar si ti zdaj povedala. Enkrat malo, sem tako malo seštej, koliko pustiš ti denarja mesečno, pri teh impulzivnih, hitrih nakupih, pa tudi, če niso mogoče čisto impulzivni, ampak a veš, pa en polovrček tukaj, pa eno tukaj, in se zelo hitro nabere, Ja, ljudje smo že psihološko malo nori na te razprodaje, pa kar misliš, zdaj pa tako govna cena, to pa nujno moram kupiti. Ja, to pa itak, ampak sej to je pa itak. Tako da jaz se zdaj probam čim dlje držati od razprodaje, razen če vem, da si nekaj res ful želim, pa pol, če se splača počakati, počakam, ampak večino stvari pa zdaj raj rečem, ok, bom investirala manjkrat, ampak takrat tako konkretno, da imam pol mir. Ja, bravo. Ampak najbrž tudi gledaš malo materijale, ker to je verjetno tudi zelo pomembno. Ja, seveda, tako sem rekla. Zato sem tudi rekla, recimo, tudi pri ponudnikih hitre mode, že pri materialih vidiš včasih, da je pa tak kos mogoče vse mečkam bolj kvaliteten po sestavi, že po občutku, kako se nos, recimo predvsem kakšni te plašči, takoj vidiš, recimo, kako so ramena, če malo bolj težko pade, pol že veš, pa če je volnen, tako, pol se malo stvari seštevajo, tako da se mi zdi kombinacija vsega. Je pa sigurno, žal je tako, da se verjetno vsem do neke mere cena pogojuje s kvaliteto. Ja. Tako da je za kakšen res dober plašč, enostavno bo treba odšteti mečkan več, ali pa za mogoče še posebej suknjiči, se pravi vse te malo bolj strukturirane zadeve, je pač treba kakšen evro več, da bo zadeva res zgledala, pa tudi zdržala. Ker tukaj je bolj ta ideja, da nam zadeva potem, ker mi ne rabimo vsak let ali pa na pol leta kupiti nov črn blazer. Ko imaš enkrat en dober črn blazer, je to. Ga imaš, upaš za naslednjih, naše mame pa babice so jih imele za 10-20 let, mi čas pridemo 5, smo že ful veseli, ampak tako, Ja, jaz imam ogromno enih kosov od moje tete, sem jih pri babici vzela iz omare, ki je itak tam stalo, pa sem imela približno njene dimenzije zdaj, tako da imam kar ene par takih vintage kosov in to so nedotaknjene stvari. Imam eno plasirano rdeče krilo, ki ga ne rabim likati, samo dan ga v stroju perem in je isto, po mojem, že 20 let. Ja, seveda. Tako da dobri materiali, pa tako, ko so takrat to ročno pa lepo delali. Ja, kakšni murini plašči, to je danes, mislim, to je noro dobro. Ja, tazga plašča ne dobiš, pa mislim... No, sej, če tako gledaš, se recimo... jakna tam približno stane 100 evrov, pa če jo zamenjaš vsako leto, se to v 3 letih nabere 300 evrov, pa če bi nekaj lahko imel za 5 let, pa daš 300 evrov, se ti v bistvu investicija splača. Mogoče včasih treba, ljudje težko gledamo vnaprej, recimo za 5 let ali pa za 10 let vnaprej, ker bi vsi vse radi imeli sploh s tem socialnimi omrežji, pa to bi vsi radi imeli takoj, pa bi radi imeli takoj neko trendi stvar in se zapičimo in pa kupimo. Ja, sej to je problem. Problem je, ker v bistvu ta družbena omrežja še posebej, se mi zdi nas zdaj, pač zelo nas porivajo oziroma nasilijo v neke nakupe. Vse logično, če vidiš, 6 Instagram objav, ko so punce v nekem, karikiram, v nekem krilu ali pa 10 TikTokov, ko vsi to isto krilo, zleze ti pod kožo, in ti misliš, da to krilo pač enostavno rabiš imeti. Je sicer tako, mislim, zdaj razumem pač, so neki taki nakupi. Jaz sem potem vsaj, dajmo potem to vsaj nekako zaokrožiti, da se potem to zadevo da naprej,
A ne, da nekako potem ti kosi krožijo. Jaz sem velika zagovornica, ne vem, da se punce dobijo, pa malo izmenjajo stvari v omari, a ne, recimo kakšne take zadeve, ali pa da se potem to donira, a ne, samo da stvari Bog ne daj, da grejo, ne vem, v smeti ali pa, a ne. Se mi zdi, da še vedno veliko ljudi meče še zelo lepe stvari v smeti, kar se mi zdi res škoda. Ja, mislim, vse vemo, pač modna industrija je že tako, ni eden najbolj prijaznih, ena najbolj prijaznih industrij za okolje, ne, tako da če lahko mi tukaj malo pomagamo, že saj s tem, ne, da ne mečemo stran. Je pa mogoče še ena stvar, ki se mi zdi pa, upam, da se bo počasi tudi v Sloveniji, no, v tujini se mi zdi to že zelo je začelo v bistvu laufati. Principi sposoje, a ne? Ja. Predvsem recimo dizajnerskih stvari, a ne? Ker se mi zdi tako, ok, že tako ali tako si ne moramo vsi prvošati, da si vsak mesec kupaš novo dizajnersko torbico. In se mi zdi ta sistem renting oziroma izposoje se mi zdi recimo the best. Tako da upam, da se take stvari tudi pri nas počasi začnejo majčkeno bolj odvijati. Mogoče sicer mi kot nasplošno nismo tako zelo zapičeni v neke te znamke ali pa mogoče trg ni še tako razvit, ampak po moje sem vprašanje parih let, no, tako kot za vse. Tako kot je v bistvu internet prinesel dostop do informacij, se mi zdi, da se bo mogoče tudi moda na mal drugačen način razširila tekom let, sploh pa mlajše generacije, ki so dobesedno odrasle na internetu. Tako. One imajo dostop do vseh vsebin, tako da v bistvu lahko že tudi na čist drugačen način gledajo na modo, pa nekako gradijo svoja zanimanja, pa osebni slog, pa tako naprej. Se pa ful strinjam, kar si rekla glede izposoje, recimo jaz za na oder, kadar pojem, jaz si v 99% vedno izposodam. No. Tudi tale danes skoraj tak je izposojen. The best. Prijateljice Katarine, ki je zdela. Ker se mi zdi tako ful pomembno, da imamo neki, če dejansko ti ne boš tega rabil, a ne? Tako recimo na odru se težko pojaviš dvakrat enak, a ne? Sploh če pač v Sloveniji kaj tak mehen trg, se zamenja par mest, pa si okrog. Ampak dejansko, da si ti kupaš obleko samo za enkrat. A ne? Ja, a ni to škoda, da ti leži v omari? Ali pa če jo že kupaš, da jo mogoče potem naprej prodaš. Eni punci, ki jo bo pa z veseljem nosila. Ja, mislim, jaz tudi, mi sploh ni, da bi bilo recimo sram ali pa karkoli povedati. Jaz tudi velikrat sodelujem pač na svojem Instagramu, sodelujem z znankami in si samo stvari izposodam. Recimo tudi za fashion weeke, pač to so izposoje, ker jaz res ne rabim, mislim pa lahko je to še ne vem kakšen krasen dizajnerski plašč, ampak jaz res ne rabim še enega plašča v svoji omari. Tako da, ker imam pa modo res rada in seveda rada nosim različne modne kose in tako naprej, če se da, se zmenim, da naredimo izposojo, da se stvari pofotkajo in se potem lepo vrnejo. Ja, to se mi zdi super ideja, da ne delamo odvečnih odpadkov za brez veze. Ja, pa škoda je, da take lepe stvari samo visijo v omari. Jaz to skozi pravim. Tudi svoje obleke, ki jih imam za nastope, vedno rečem prijateljicam, če imate kakšno poroko, če imate karkoli, daj pridite najprej k meni. Ja. Pa vam jaz posodam navte dajale 100, 200, 300 evrov za obleke, če imam jaz celo omaro tega še od starih nastopov. Ja, seveda. Tako da to se mi zdi ena ful dobra ideja. Pa mogoče evo, zdaj za spomlad, kakšna žurka, pa se zraven prinesejo cune, se dajo obešalniki in se mali izmenja odkupi in tako naprej. Ja, to je bilo v bistvu na zadnjem style classu, ki smo ga imeli. Smo prišli točno na to, da bi naredili eno spomladansko v bistvu, izmenjevalnico ali kako. Tako da je v planu. No, ful dobra ideja, povabi me, če bom. Z veseljem. Odlično. Zdaj bi se pa rada še malo dotaknila, kako graditi osebni stil. Se pravi, moraš pa gledati tudi na obliko telesa. Se pravi, ena ženska recimo bi rada poudarila nekaj drugega, jo mogoče motijo ali boki, ali ramena, ali karkoli, pa bi rada to ali malo prikrila, ali pa mogoče poudarila tisto, kar je za poudariti. Tako. Jaz vedno pravim, da prva stvar je ta, da mi sprejmemo same sebe. Se pravi, z vsemi našimi prednostmi in našimi pomanjkljivosti. In moda je tukaj zato, da nam pač pomaga, da naš tudi potem tudi naš osebni stil, ampak moda nasplošno. Se pravi, tako kot si rekla, z modo lahko neke stvari poudarimo in nekatere skrijemo. In seveda nobena od nas ni popolna in vsaka ima neke svoje atribute, ki jih bomo rade mečkam bolj izpostavili in kakšna stvar, ki bomo mečkam zakrili. Tako da zdaj seveda tiste klasične oblike postav, vsaka se lahko mečkam zanalizira, ampak se mi zdi, da že nasplošno same vemo, pri sebi, kaj rade poudarjamo, kaj rade skrijemo in seveda
v skladu s tem se potem tudi oblečemo. Ker na koncu je tako, da mi, tudi če se mi oblečemo v najlepšo obleko ali pa najlepšo stvar, če se mi v njej ne počutimo dobro, bomo to izžarevali in je konc. Najboljši stylingi na koncu v bistvu so tisti stylingi, v katerih se mi res počutimo samozavestne in v katerih se res dobro počutimo. Tako da, torej definitivno pač mečkam se samo zanalizirati, ne preveč kritično, ampak lih prav kritično, da veš, kje so te zadeve, kako sva rekla, kako hočeš poudariti, skrit. In to je pač, se pravim, postava, mogoče tudi to zdaj tako zelo tehnično, a veš, recimo, kakšno imaš polt, se pravi, kjere barve ti mogoče mečkam bolj pristajajo, to so zelo te tehnični aspekti, kar se tiče sestavljanja stylingov. Pol je pa tudi v bistvu osebnostno, se pravi, kakšna si po osebnosti. Meni se zdi ta zelo dober koncept, ki ga je razvila, se pravi, dizajnerka oziroma ustanoviteljica znamke Tibi, moja velika ikona in jaz imam res ful rada, moje sledilke to vejo. Ona je zelo dobro v bistvu postavila to idejo, da ti sam sebe definiraš z 3 pridevniki. In na podlagi potem teh 3 pridevnikov potem v bistvu lahko gradiš svoj stil. In izhajaš potem, recimo, ne vem, to smo se tudi na Style Classu pogovarjali, recimo jaz zase konkretno sem rekla, da sem v bistvu minimalistična, ampak to zdaj, pri meni je to tako mogoče malo bolj tako izpade, ampak ne minimalistična zdaj direktno na stil, ampak na splošno sem v življenju tako, mislim, moji prijatelji se malo zafrkajo, sem malo asketna trenutka. Veš, tudi, ne vem, prehrani. Veš, tako, pri vseh aspektih v življenju sem bolj tako umirjena, minimalistična, potem je recimo drug moj pridevnik je, da sem zelo aktivna, se pravi, to pomeni, da moja moda mora biti udobna. Meni mora biti, jaz sem ful rada pač se premikam okoli, jaz se moram dobro počutiti, se pravi, visoke pete zame odpadejo, razen če je res ful, se pravi, sem superge v temu vibu, se pravi, meni mora biti udobno. Hkrati sem pa tudi, recimo, moj 3. pridevnik je, da sem pa strastna. To pa pomeni, sej kozmopolitan podcast, ampak ne bomo šli v to smer. Ampak strastna, recimo, zdaj kako konkretno to lahko aplicirava na moj osebni stil, ko je meni neka stvar res všeč, pa lahko tista stvar, ki meni res vzbudi to neko ljubezen, to strast v meni, lahko povozi vsa moja pravila minimalizma in tako naprej. In to recimo jaz vedno pri sebi opazim, ko je novo leto. Ker jaz bi lahko vse, kar je z bleščicami, jaz lahko odnesem domov. In je meni tudi, ali pa recimo, ne vem, mogoče po mojem osebnem stilu, ne vem, recimo, zdaj bom šla res v neko tako, ampak Chanelova tweed jakenca, mogoče ni konkretno moj stil, ampak zato, ker imam veliko ljubezen do znamke same, do cele zgodbe okoli znamke in seveda potem tudi do tega rekelca oziroma sukniča, tukaj se potem ta komponenta strasti priklopi in znam potem tudi ta kos ukomponirati v svoj stil. No, ko si ravno omenila Chanel, ti z njimi tudi sodeluješ in verjamem, da marsikatera, ki te spremlja oziroma ki bo danes to poslušala, pa jo zanimajo modne vode, bo jezna, če ne vprašam, kako ti je uspel priti do sodelovanja z njimi. Chanel, ama pa še dosti časa? Mava. Do Chanela sem jaz prišla v prvi vrsti za začetek prek moje pozicije kot modna urednica. To je ena taka fulušna anekdota, ena fulušna zgodba, kako sem jaz prvič prišla na Chanelovo modno revijo in je bilo v bistvu, jaz sem bila v Parizu. Niti nisem planirala, tako je, Chanelova modna revija, to je ključna informacija v tej zgodbi, je na zadnji dan modnega tedna. Pariški teden mode traja pa 10 dni. In jaz sem bila takrat na enem potovanju, tripu, za neko znamko in to je bilo čisto na začetku Fashion Weeka, še preden se je Fashion Week začel. No, pa sta pa slučajno, long story short, 2 kolega sta prišla, pa sem se rekla, da me podaljšala še z njima 2 dni v Parizu. Ampak sploh nisem imela takrat namena iti na teden mode, jaz sem imela tudi spakiran hand luggage za 2 dni in to je bilo to. In filmsko. Jaz zjutraj napakirana, imela sem večerni let, jaz v hotelski sobi in mene kliče neka tuja številka. In jaz se javim in na drugi strani, živjo, kličem ta pa ta, kličem te iz Chanela, če bi ti prišla na našo modno revijo.
Wow. Mene rukne kap. Jaz sem tako, kaj ne zdaj naredim? No, pa, potem me kliče še moja odgovorna urednica, glavna urednica, mi pove, kako se je zdaj to vse razpletel. In jaz tako, jaz sem tako, pridem, sploh ni vprašanje, ne, pa realnost, ne. In jaz tako, čakaj, jaz sem zdaj v Parizu. Jaz zdaj imam 8 dni ali koliko še do te revije, a grem zdaj jaz domov, a ostanem tukaj, a veš, kaj Fashion Week je Pariz razprodan, cene so trojne. Ampak meni bo to v bistvu vse, jaz sem tako, kam jaz oblekla? Kam jaz oblekla na Chanelovo revijo? No, da skrajšam, ostala sem pa v Parizu, spala v največji luknji od hotela možni, ker je bilo to pač edino, ker sem takrat, je bilo sploh frej, ker sem imela samo to opcijo, ali pa druga je bila pa nek hotel, ki je imel nočitev 3000 evrov na noč, sem tako, gremo tja. In potem smo tudi v bistvu zrihtali outfit, s pomočjo prijateljev iz Pariza smo pol v bistvu nagrebali skupaj moj outfit. Tako da to je bila v bistvu potem prva Chanelova revija. Potem je pa tako, sodelovanje s Chanelom se je pa potem od takrat naprej nekako gradilo naprej. Jaz seveda sodelujem za Chanel Beauty, ker mi žal pač tukaj trgovine nimamo, tako da lahko delamo zaenkrat samo z beauty / v bistvu te modni dodatki, sončna očala, take stvari. Nekako se je potem, niti ne vem kako, da bi zdaj rekla, veš, kako točno tega prišlo. Sigurno pa tukaj mogoče pripomorejo zelo dobri odnosi, ki jih imam za samo ekipo, ki smo jih v bistvu gradili skozi leta, s to njihovo glavno PR-ovko, v bistvu sva si res zelo, zelo blizu, mislim, sva se res zelo spoprijateljili skozi vsa ta leta. Tako da pa nekako se mi zdi, verjetno jim pašem tudi mogoče kot profil v celo njihovo zgodbo. Oni so izjemno selektivni namreč, s kom sodelujejo, pa ne da zdaj sebe hočem postavljati na nek pedestal, ampak tako se mi zdi mogoče cela estetika, ki jo ti imaš, je njim izjemno pomembna, da te vzamejo. Tako da to je tukaj pol tudi velikokrat sem slišala, recimo, da oni lahko imaš ti 3 milijone sledilcev, ampak če nisi Chanel, te pač ne vzamejo. Tako da, po moje je ena kombinacija, veliko sreče, pa zraven še malo, pa v bistvu mojega truda. Pa poguma, tudi to. Tako. Da si sploh ostala, si našla, se nisi ustrašila. Ja, to pa itak. Si zorganizirala vse možnosti, vse prijatelje, da so ti pomagali. To pa itak, ja. Ne, pa se mi zdi, da če imaš ti res ljubezen do nečesa, do nekega poklica, do neke industrije, da mogoče je na začetku res težko, ampak ta trud, veš, že to, da si začela z blogom pri 16, da si toliko pisala uredništvom in tako naprej, da Madonna enkrat, da se ti pa mora vse skupaj poklopiti. Ja, je sicer tako, je to res težka industrija. Se mi zdi, da je tako, jaz tudi vse punce, ne da jih, jaz vsazga spodbujam, ker vem, kakšna sem bila jaz. In jaz res vidim, tako, ko se pogovarjam z mlajšimi, ko vidim tisti žar in tista ljubezen in sem, do it. Ampak je pa tako, moraš biti kar trdo kožo, oziroma če jo nimaš, jo pa razvijaš. Tako. Ja, se jaz tudi nisem imela, ker sem vstopila v biznis. No, tam pa je itak, tisti je pa po moje še slabš. Kako bi rekla, na voljo za kogarkoli, tiskama minutko časa te lahko komentira tako ali pa drugače. Tam je pa po moje še trikrat hujš. Sej, vsakem je drugačen izziv, tako, v vsaki industriji, pa ali si izpostavljen tako ali pa drugače, se mi zdi. Tako da v bistvu važno je po mojem samo to, da imaš res neko voljo, željo, strast, pa energijo in pa ti lahko marsikaj rata. Tako je. Ful dobro, zdaj malo razmišljam, kaj vse sem te še hotela vprašati, ker smo se tako med vrsticami fulejnih stvari lotile, pa mogoče zdaj, ko smo o mladih puncah govorile, kaj bi bil tako mogoče en tak tvoj nasvet, kaj bi jim svetovala na začetku poti, na kaj morajo biti pozorne, previdne, na kaj naj se skoncentrirajo? Najprej bi rekla mogoče to, da ne obupati, se pravi, da je treba pač grizi naprej, ne se predati, ker bo v poplavi nejev se potem najde tisti en sigurno, samo če grizeš in rineš naprej. Druga, ki se mi zdi pa ključna, je pa v bistvu, da ostaneš zvesta sama sebi. Jaz res
super je, da so ti drugi ljudje za inspiracijo. Mislim, ker danes je res težko, da nisi, se pravi, influencer, se pravi, da nekdo ne vpliva na te. Ampak da tam v vsem tej poplavi teh vplivov, ki iz vseh strani prihajajo do tebe, da najdeš sama sebe in da najdeš svojo pot, svoj stil, neko svojo vizijo, svojo estetiko, ker je to v resnici tisto, kar te bo ločevalo od vseh drugih. Ker je, se mi zdi, žal je danes, zdaj pač predvsem govoriva zdaj v tem poplavi družbenih omrežij in Instagramov in tako, veliko je pač kopiranja, veliko je vseh profilov, ki so enaki, in se mi zdi, da to je, mislim, meni je žal, ko se tu včasih pogovarjam s kakšnimi puncami, ki vidim, da ful dobro delajo, ampak recimo se jim nikamor stvari ne premaknejo. Ampak zato, ker je samo še ena izmed mnogih. Tako da nažalost je danes treba najti nekaj, kar te ločuje, nekaj, s čemer izstopaš, pa niti ni treba, da je to tvoj stil, lahko je tvoja osebnost, to je še boljš pravzaprav. Tako da najdi nekaj, kar te dela drugačno. Super, na Svetlih sem poslušala en podcast na to temo, zdaj, ko sem se pripravila na pogovor z enim modnim urednikom in je isto rekel, da je ogromno enih brandov, enih znamk, ki se v bistvu ob poplavi konkurence začnejo zgubljati, zaradi tega, ker kopirajo konkurenco. In pol tisto, kar so imeli recimo uporabniki najrajš pri njih, zgubijo ravno zaradi tega, ker želijo kopirati nekoga drugega. In pol v bistvu zgubijo uporabnike, zgubijo se v poplavi, ker postanejo naenkrat kar vsi isti in zgubijo svojo esenco, svoj smisel. Tako da to si res zelo dobro povedala. Imam pa jaz tudi en stavek, ko se mogoče na tole navezuje, in sicer jaz vedno na koncu podcasta vprašam vsakega svojega gosta, kdaj se pa ti počutiš najbolj samozavestno? Torej, samozavestno in zavestno. Dobro vprašanje. Kdaj se jaz počutim najbolj samozavestno? V bistvu dejansko, tako kot sem prej povedala, takrat, ko se dobro počutim v svojem outfitu. In to ne pomeni, da sem mogoče, ne vem, koliko smo se prej pogovarjali, v visokih petah, sploh ne. Takrat sem včasih, imam občutek, da sem še bolj tako majava. Ampak takrat, ko res zapustim hišo in imam se dobro počutim v kombinaciji, ki jo tisti dan nosim. Takrat mislim, da sem najbolj samozavestna. Ko si ti. Ko sem jaz, tako je, ko sem jaz, tako. Super. Kaj zdaj pripravljaš v prihodnosti, kaj te kaj še čaka? V prihodnosti, prej smo se malo začeli pogovarjati o tej kapsulni garderobi po mojih style classih. Pripravljam eno zadevo, s katero upam, da bom dekletom in ženskam majčkeno olajšala ravno to, kako graditi svojo omaro, da jim bom jaz v pomoč, taka res konkretna in direktna. Tako da en projekt, ki ga zdaj počasi pripravljam in upam, da bo čim prej ready. Ne smem govoriti več počasi, ga zdaj mora pa biti res ready. Tako da to je zdaj naslednji korak. Ok, da bodo dobile konkretno pomoč. Konkretno pomoč. Lahko pridejo sicer na style class, tam se imamo ful fino in jih bomo sigurno zdaj spomladi še kaj organizirali, plus tisto, ko smo se pogovarjali tole izmenjevalnico. Tako da to bomo sigurno kaj pripravili, ampak to bo pa ena taka zadeva, ki pa res upam, da bo še bolj v pomoč. Odlično. Kje te lahko najdejo, če jih še karkoli zanima o tebi? Na Instagramu, se pravi Tesa Jurjasevic, moji kaj so direktna sporočila, se pravi inbox, DM-i so vedno odprti, tako za modne nasvete, tudi za karkoli. Tudi moj mail je, mislim, da gor napisan na Instagramu, tako da z veseljem. Odlično. Evo, želim, da ti ta projekt čim hitreje in čim lepše uspe. Hvala, ker si bila moja gostja in upam, da bomo tako pomagali, da bomo zapravili manj in tisto bolj pametno. Tako, hvala. Hvala za poslušanje in vse lepe besede, ki ste jih do zdaj namenili podcastu, in se vidimo zelo, zelo kmalu z novo epizodo.